Hokejski klub Triglav Kranj že vrsto let skrbi za razvoj hokeja na ledu v kranjski občini. V klubu so še najbolj ponosni na tri člane Triglava v olimpijski reprezentanci ter na letošnji zgodovinski prvi finale v državnem prvenstvu. Predvsem mislim, da hokej ima veliko tradicijo, več kot 50 let obstoja je. Začeli smo z načrtnim delom že v letih 90, kjer predvsem z mladimi in ti rezultati so se vedno dvigovali. Predvsem, če govorim zdaj o članskem hokeju, smo mi v zadnjih 8 letih skoraj vedno na tem tretjem mestu bili, kar pomeni, da smo med ostalimi polprofesionalnimi oziroma amaterskimi klubi najboljši. Letos pa tudi zaradi žreba samega, zaradi same končnice, kjer sta se Olimpija in Jesenice že srečala v polfinalu med sabo, smo mi na drugi strani premagali Bled in Slavijo in mislim, da več kot zasluženo prišli do tega željenega finala. V klubu imajo odlične pogoje za vzgojo hokejistov, treniranje in tekmovanje v vseh starostnih kategorijah. Poleg hokejske šole in vadbe mladih hokejistov organizirajo tudi tečaje drsanja za najmlajše, poskrbljeno pa je tudi za rekreativne igralce. Hokejski klub Triglav je uvrščen na sam vrh v Sloveniji, tako da resnično delamo izredno dobro. Imamo 9 trenerjev, ki deluje z 9 selekcijami, vključno tudi s članicami, tako da imamo 210 hokejistov, tako da ledena ploskev postaja premajhna. Enostavno, komaj še pridemo s termini preko celega dneva. Najprej moram reči, da rabimo res novo dvorano, to je dejstvo. Ker s tem bomo potem lahko šli normalno kandidirati za višje nivoje tekmovanja, govorimo o tej mednarodni avstrijski ligi. Jasno, pomembne so tudi finance in v tem trenutku mi si ne moremo privoščiti profesionalizma in naši najboljši fantje odhajajo še vedno ali v tujino, ali v Olimpijo, ali Jesenice in tukaj je ključen preboj za to, da pridemo v bok Olimpiji Jesenicam, je drsališče.